Kako vam je že spet uspelo zadeti, tokrat do decimalke natančno? Je najpogostejše vprašanje novinarjev, ki mi jih zastavljajo potem, ko ugotovijo, da smo pravilno napovedali vzporedne volitve, rezultat dejanskih volitev. Torej predsednika države, župane, evropske poslance, tudi parlamentarno stranko in sestavo parlamenta. Dejstvo je, da tudi čestitke prijateljev, znancev, poslovnih partnerjev vse zvenijo v istem stilu. Dobro ste zadeli. Čeprav v resnici gre za izjemno zahtevno raziskavo, tako v znanstvenem kot v empiričnem pomenu besede. Po drugi strani pa se še vedno govori, statistika je laž. Kje so torej razlogi za eno in za drugo? Vzporedne volitve izvajamo na Mediani že vse od leta 1997, ko smo prvič pravilno napovedali takrat predsednika države. Odtlej smo jih izvedli 14-krat, torej vsake volitve, ki so se dogajale v Sloveniji. Bistvo vzporednih volitev je, da prehitimo uradno štetje glasovnic in televizije, ki so glavni naročniki raziskave vzporednih volitev, ob 19. zvečer, ko se zapro volišča, že povedo, kdo so zmagovalci. V Sloveniji se uveljavil termin vzporedne volitve. V angleščini rečejo temu exit poll, na Hrvaškem, kjer se ravno danes tudi izvajajo, pa izlazne ankete. V bistvu gre za raziskavo torej. Ne gre za to, da skušamo zadeti, nimamo kristalne krogle, niti ne vzgajamo hobotnic, pač pa gre za zahtevno znanstveno delo, za kar moraš imeti znanje statistike in vzorčenja, moraš, pravijo, imeti izkušnje, zato da je večja verjetnost, da ti uspe, in pravijo, da tudi nekaj sreče, tako so govorili naši svetovalci. Po vseh teh letih izkušenj pa je moje mnenje, da so prav tako kot znanje ključnega pomena ljudje, vsi sodelavci do 200, ki z nami sodelujejo na dan volitev. Osnova za to, da lahko v raziskavi izmeriš isti rezultat, kot je dejansko v celotni populaciji, je priprava reprezentativnega vzorca. Pri nas se poslužujemo stratificiranega slučajnega vzorca, pri čemer izmed 3000 volišč, okrog 3000, izberemo okrog 100 vzorčnih točk oziroma volišč, kamor napotimo naše anketarje. V drugi fazi poskrbimo za to, da pripravimo tako imenovani korak za izbor anketiranca na terenu. Torej na manjših voliščih, ki štejejo po nekaj 10 duš, anketiramo celo vsakega drugega, vsakega tretjega, na večjih voliščih tudi vsakega 15. ali še redkejše. Dejstvo je, da jih ne izbiramo po tem, kdo nam je všeč, odpadejo naši sorodniki, če ne pridejo v slučajni izbor po vzorčenju, ki ga pripravijo naši strokovnjaki. No in doslej teorija, zdaj pa nastopi že del prakse. Izbrati moramo sodelavce, za katere verjamemo, da bodo spoštovali navodila, ki jih dobijo pripravljene od naših raziskovalcev, personalizirano za vsakogar posebej, torej koga naj anketira, zato da bomo lahko napovedali pravilen rezultat. Anketarji morajo biti izobraženi za ta projekt, morajo biti dovolj stimulirani, mi jih motiviramo na vse načine zato, da smo čim bolj prepričani, da vsi stremimo k istemu cilju. To je izmeriti rezultat, kot se potem izkaže v praksi. Zdaj pa nastopi tisti še težji del. Torej, naši anketarji od 7. zjutraj, ko se volišča odpro, izbirajo po navodilih, ki jih dobijo, vsakega n-tega volivca, ki zapušča volišče in je že volil, in ga prosijo, da na naši glasovnici zaokrožijo isto, kot so zaokrožili na pravih volitvah. Doslej nam je uspelo celo do te mere
pridobiti in prepričati volivce, da so tudi tisti, ki so prečrtali glasovnico, prečrtali tudi našo. Dejstvo je, da veste, verjetno se vam je že zgodilo, da ste bili povabljeni k sodelovanju v kakšni raziskavi in da je marsikdo izmed vas to že zavrnil. Ali je najverjetneje med vami tudi kdo, ki si vedno še posebej želi oddati svoj glas, ampak glede na navodila za slučajni izbor anketiranca ne pride v upoštev, anketirati moramo natančno določene osebe. Tekom dneva podatke s terena zbiramo, jih obdelujemo in analiziramo, zato da bi videli, če slučajno ne gre kaj narobe v primerjavi s predhodnimi javnomnenjskimi raziskavami. No in tekom dneva seveda podatki še niso takšni kot zvečer, še posebej v dosedanji praksi v Sloveniji odstopajo tisti, ko se zgodijo tam nekje po maši. Tekom celega dneva smo doslej anketirali na vsakih volitvah okrog 10.000 ljudi. Velikost vzorca je pomembna zato, ker želimo natančno izmeriti tudi odstotke tistih najmanjših. Še bolj pomembna pa je, kot sem že rekla, reprezentativnost. No in ob 6:30 zvečer zbrane in obdelane podatke pošljemo naročnikom, torej televizijam, da jih pripravijo za objavo ob 19. uri. Takrat se začne na Mediani zadnja stopnja adrenalinskega parka, v katerem živimo najmanj mesec dni prej, stopnjuje se tekom cele nedelje, od 6:30 zvečer naprej pa dosega vrhunec. Ni znanstveno dokazano, ampak moje mnenje je, da večina mojih gub izhaja iz takratnih obdobij, kajti mislim, da se staram nekajkrat hitreje, kot se sicer v naravi ženske in pa moški. No in politična drama se začenja od 19. ure naprej, ko potem, ko objavijo naše rezultate, začnemo spremljati, kaj objavljajo mediji o tem, kakšni so rezultati predčasnih volitev, kakšni so rezultati, ki jih sproti vnašajo sta pravih volitev. Seveda, ti podatki niso primerljivi, čakati moramo do konca. Zgodi se letos, na primer v Veliki Britaniji, pravijo prava politična drama, kajti vzporedne volitve so napovedale napačen rezultat. Podobno se je zgodilo leta 2007 na predsedniških volitvah v Sloveniji. Izvajali smo jo dvojni raziskovalci, mi smo napovedali prava dva kandidata v prvem krogu, ki sta se udeležila potem drugega kroga. Konkurenca je napovedala napačnega, torej izločila tistega, ki je na koncu zmagal. Tako da sta dve televiziji vrteli dejansko različen informativni program. Skratka, naša odgovornost raziskovalcev v tej raziskavi, ki ji rečemo vzporedne volitve, je izjemno velika, tako kot v vsaki drugi kvantitativni raziskavi. Ampak dejstvo je, da večina, zlasti politiki, javnost, raziskovalci, skratka vsi neposredno vpleteni, že tako verjamejo izidom vzporednih volitev, da zmagovalci odpirajo šampanjce, nekateri poraženci pa celo zapuščajo volilne štabe. Torej, nekaj pojasnil o tem, zakaj rečejo dober zadetek, čeprav gre za raziskavo, ki je znanstveno in empirično zahtevna, od kje pa reklo, statistika je laž. Letos poleti mi je pod roke prišla bralni seznam Billa Gatesa, na katerem sem zasledila tudi knjigo How to Lie with Statistics. Izšla je leta 1954, torej pred 61 leti, in opisuje prakso ameriških medijev iz tistega časa. Verjeli ali ne, podobnih primerov je v Sloveniji, pa verjamem, da tudi kje drugje, kar veliko. Prvi primer prikazujem kot delno, ker smo izbrisali iz oglasnega sporočila tiste podrobnosti, ki bi identificirale oglaševalca. Oglasno sporočilo, ki je bilo objavljeno v nekaterih medijih v Sloveniji s headlinom Hvala, ker nas poslušate. Oglaševalec je spretno uporabil mersko lestvico
na kateri je na diapazonu od 10 do 13 predstavil razliko med sabo, torej radiem X, in ostalima sledilcema. Dejstvo je, da če bi gledali to razliko samo vizualno, ugotovimo, da je razlika med najboljšim in torej tretjim sledilcem kar 4 in večkratna, ne glede na to, da gre za razliko samo 2,4 odstotne točke. To je bila prva zanka. Se pa v tem oglasnem sporočilu skrivajo še 3. Prvič, ne glede na to, da se podatki nanašajo na validno bazo podatkov, zbranih na reprezentativnem vzorcu, je oglaševalec objavil podatke, ki se nanašajo samo na določeno starostno skupino, samo na določen mesec in celo samo na določene kraje v Sloveniji. Pa si pogledamo še drugi primer, objavljen v enem izmed časnikov, kjer vidimo izpisane cene goriv, ki so 3-krat manjše v resnici, kot prikazane z infografiko. No in še nadaljujem z objavami v časnikih, v ravno tako letošnjem poletju. Skratka, velik naslov: Slovenci imajo pozitiven odnos do vloge Nemčije v Evropski uniji. Na naslovni strani je celo pisalo: Slovenci imajo precej pozitiven odnos. Vidimo, da ugotovitev in naslov temelji na raziskavi, ki jo je objavila in opravila raziskovalna institucija znotraj iste medijske hiše, ampak, če pogledamo podrobno, tako meni 39% Slovencev, torej 4 od 10. Ali druga zanka, 25% tistih, ki dajejo podporo moči Evropske unije, je predstavljenih večje kot 25% v drugih dveh kontekstih. In celo 25%, ki gre v prid članku, je prikazanih več kot 2 in nekajkrat večjih kot 44% v drugem kontekstu. In še en primer, primerjava neprimerljivega. Gre za 40% spletnih transakcij, ki jih bodo kupci v svetu opravili preko mobilnika do konca letošnjega leta, ki jih v članku primerjajo z 1,8% Mercatorjevih kupcev, ki so že opravili spletni nakup preko mobilnika. No in še en primer, ki ga pa nisem zasledila v prej omenjeni ameriški knjigi. Ta pa se nanaša na spletne raziskave. Skratka, tu pa je zanka v tem, da spletne raziskave temeljijo ne glede na to, kako je velik vzorec, praviloma na ljudeh, ki samoiniciativno izpolnjujejo vprašalnike ali se za to celo organizirajo. Tu je sicer zgleden primer, kajti medij, ki je to objavil, lepo piše v drobnem tisku sicer, da ta raziskava ni znanstvena. V istem času oziroma par dni kasneje, kot so bili objavljeni podatki spletne raziskave, v kateri so sodelovali naključni, samoiniciativno izbrani udeleženci, smo opravili pri nas raziskavo in ugotovili, da prihaja do precejšnjih razlik. In pa še primer Trusted Brand, ki je blagovna znamka, ki temelji na raziskavi med naročniki revije Reader's Digest. Je tukaj kdo naročnik revije Reader's Digest? Skratka, v Sloveniji jih je nekaj več kot 8.000, kar organizator zelo natančno pojasni na svoji spletni strani in tudi pove, da je izmed nekaj več kot 8.000 več kot 1000 njihovih naročnikov odgovorilo na vprašanje, kateri blagovni znamki najbolj zaupajo v 42 kategorijah. Ampak od tu naprej
ko je medalja Trusted Brand podeljena prejemnikom v vseh kategorijah, nekako pozabimo, na kakšen način so bili podatki zbrani. Je pa to tako, kot če bi mi izvajali raziskavo samo na primer v občini Lenart, ki ima okrog 8000 prebivalcev, ali samo med zaposlenimi na Slovenskih železnicah, ali v UKC-ju, pri čemer bi dopustili, da na anketo odgovarjajo samo tisti, ki to želijo. Če bi raziskavo vzporednih volitev izvajali tako, bi za zadnjega predsednika napovedali gospoda Zvera, za župana mesta Ljubljane Damjana Damjanoviča in za zmagovalno stranko SNS. Tako da zdaj si boste verjetno znali odgovoriti, od kje reklo, statistika je laž. In še moj droben tisk, čisto za na koncu. Poslej glejte podatke objavljene kjerkoli, kot na tisto prvo ljubezen na prvi pogled. Kakšna se izkaže tudi za pravo. Hvala.